Kaj je Akademija Inteligentna prodaja, ki se pričenja danes na Gospodarski zbornici Slovenije in kako bo potekala? Ja, mogoče bi najprej povedal izhodišče same akademije. Ugotovili smo, da je prodajna funkcija v slovenskih podjetjih relativno slabo razvita, primerjalno z razvitimi tržnimi ekonomijami, in zato smo poskušali pomagati slovenskim podjetjem, da bi ta zaostanek nekako nadoknadili. Sama akademija bo potekala v 6 modulih, aprila, maja in junija. Je izredno praktično usmerjena, njen namen je, da udeleženci dobijo ustrezna znanja in izkušnje, da bodo v svojih podjetjih vzpostavili sodoben prodajni sistem. Skratka, da bomo nekako to percepcijo Slovenci znamo narediti, ne znamo pa prodati, da jo bomo počasi začeli negirati. Na okrogli mizi smo ugotovili, da Slovenci vendarle znamo tudi prodajati. Kako pa je s prodajo v času krize? Ja, moram reči, da vsaka kriza je seveda tudi priložnost. Jaz lahko zatrdim, da smo se mi pravočasno temu prilagodili. V letu 2012 je Petrol rastel na segmentu prodaje. Vsaka kriza je dobrodošla predvsem do te mere, da razmišljaš o novih produktih, o novih storitvah, da se z ljudmi še posebej potrudiš za stranke, in jaz mislim, da bomo tudi to krizo, ki je pravzaprav bolj kot ne kriza v glavah, prebrodili do te mere, da bomo postali zmagovalci in ostali. Zdaj moramo prodajati še toliko bolj uspešno. Zdaj v času krize ni časa več kaj dolgo premišljati, treba je pravzaprav stopiti v akcijo, treba je uporabiti vse možne resurse in iti na trg in prepričati svoje komitente, da si ti ta prava izbira za njih. Stvari se niso bistveno spremenile, saj tisti, ki moramo ali pa ki znamo prodajati v tujino, smo ves čas, bi rekel, v neki krizi, ves čas prihaja neka kriza. Če ni gospodarska kriza, je pa kriza, ki jo prinaša huda konkurenca na vseh trgih. In seveda se moramo znati obnašati in moramo znati pasti na vse 4, vsakič sprot. Zelo je treba se prilagoditi, zelo je treba poznati ali pa spoznati način dela v vsaki tuji državi. In seveda to je zahteva in določen napor. In te napore mi vlagamo od leta 1989 naprej, takrat, ko smo bili ustanovljeni, medij se je bil takrat ustanovljen, in vsako leto.